Ko iščeš obraz ali pa človeško figuro v kamnu, se držim enega nasveta gospoda Michelangela, slavnega kiparja, ki je rekel, da pravzaprav se ne more zmotiti, ker je kip je že notri, ti ga samo osvobajaš. Se pravi, če se ti odbije nos, obraza tam ni bilo, ga išči še malo bolj globoko. In to me nekako pomirja, tako da grem dosti zmerno roko, čeprav delo je zelo težko. Posebno od začetka, ko dobiš en tak kubus iz kamna, zelo težek, ponovadi več ton, če gre za naravno velikost. In potem klešeš, najprej greš z različnimi žagami in nekako da osvobodiš tisto osnovno formo. Jaz dosti hitro iščem obraz zaradi tega, ker ko najdem obraz, pol lahko nekako vidim, kako gre cela figura noter. In je res zelo fizično delo, ampak vse pozabiš, pozabiš, da te bolijo mišice, ko te bolijo prve dni, ko vidiš, kaj nastaja, posebno, če ti je v redu to, kar nastaja. Prvi kamen, ki sem ga delala v življenju, je bila ena Marija iz Carrarskega marmorja, iz statuarja. To je zelo redek kamen. Jaz sem delala Mati z otrokom za eno cerkev v Belgiji in sem hotela, da je tak lep, da je topel. Angel, ki je zdaj v Rožni dolini, je bilo moje tako prvo privatno naročilo v Ljubljani. Prej sem že naredila nekaj javnih skulptur, ampak niso v Sloveniji. In izbrala sem lipiški kamen, ki je v principu apnenc, ampak izkazalo se je, da je zelo trd. Sem se včasih počutila, kot da sem kaj ptiček, ki pluvam počasi. In sem ga delala kar dolgo. Letos sem imela priložnost, da naredim skulpturo iz zelo lepega belega makedonskega marmorja. To je neverjetno lepo delo. Pravzaprav lepo je v tistem trenutku, ko začutiš, da je ta obraz oživi. In to je res, to se v enem trenutku zgodi in v tistem trenutku samo rečem, wow, kakšno srečo imam, da lahko to delam.